Ker skupaj premikamo meje, ker skupaj smo močnejši. Tudi nas se je dotaknila vest o poškodbi plavalca iz kranjskega plavalnega kluba Aljoše Habjana. Znanci ga opisujejo kot vedrega fanta, pozitivnih misli in neizmerne energije. Znal je poskrbeti za veselje in dobro voljo med prijatelji, z njim ni bilo nikoli dolg čas. A lani poleti se je nekaj spremenilo. Ob skoku v vodo je Aljoša doživel nesrečo, ki mu je spremenila življenje in zdaj potrebuje našo pomoč. Pridružili smo se veliki akciji, v sklopu katere potekajo SMS donacije ter dobrodelna dražba. Zbrana sredstva pa bodo namenjena finančni pomoči pri ureditvi doma in plačilu terapij. Igralci članske zasedbe so s poslanim SMS sporočilom Aljosa 5 na 1919 že darovali 5 evrov, obenem pa smo na dobrodelno dražbo poslali podpisan dres našega Luke Žinka. Verjamemo, da lahko skupaj premikamo meje, verjamemo v verigo dobrih dejanj, ker smo skupaj močnejši. Skupaj zmagujemo in skupaj premagujemo ovire. Pošli Aljoša 5 na 1919, ker smo skupaj močnejši. Prava veselava, Aljoša.